Živjo. Sem Matej Cepin in poslušate 11. epizodo podcasta Goreči grm. Tokrat je z menoj Polona Dominik, laiška misionarka v Etiopiji. V temkajšnjem glavnem mestu Addis Abebi dela z otroki iz ulice v salezijanski šoli. Salezijanci in njihov ustanovitelj Don Bosco, svetnik iz 19. stoletja, jo je zakuril že v mladih letih, ko je niti ne po svoji volji pristala na gimnaziji Želimlje. No, tudi tam pot ni bila najlažja in prav v tamkajšnjih težavah, njenih težavah in tudi v težavah drugih ljudi z njo, se je skrival eden od njenih najmočnejših gorečih grmov. Najin pogovor je tekel v treh delih. V prvem sva se pogovarjala o njenih gorečih grmih, v drugem o tem, kako danes na te goreče grme odgovarja skozi svoje delo, v tretjem delu pa o tem, kakšne težave z identiteto imaš ti sam in kakšne imajo drugi s teboj, če v tako tradicionalnem okolju kot je Afrika nisi ne poročena, ne redovnica, skratka nič oprijemljivega, kot bi mogoče kdo rekel. Maš komentar, vprašanje ali pa morda kakšno idejo za sodelovanje? Piši mi na matej@socialna-akademija.si. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo Polona, dobrodošla. Živjo Matej. Vrnila si se po enem letu bivanja v Afriki, v Etiopiji, v Addis Abebi. Drugače si pa tam že 2 leti? Ja, v tej rundi 2 leti, ja. Grem tja vedno s povratno karto. In se vračaš čez koliko dni? Danes 2. Midva sva se spoznala tam v 90-ih kot animatorja v Želimljah, na duhovnih vajah za otroke, za mulce, kjer smo skupaj pel, se igrali z njimi, jih poučeval, se šli z njimi gledališče, delali množico enih stvari v Don Boscovem duhu. A je imelo tisto dogajanje tam kakšno zvezo s tem, kar delaš danes? Ja, siguren, ne? Pač, da sem se že takrat preskušala v teh salezijanskih vodah, ampak predvsem pa to, da sem bila že jaz vzgajena se strani salezijancev, ko sem bila v gimnaziji Želimlje in v domu Janeza Boska, in ta moja izkušnja tam je mene spodbudila in mi rekla, da to, kar oni delajo, hočem tudi jaz delati. In da hočem biti to mladim, kar so oni mladim. Potem pa je šlo postopoma, ne, od animatorstva že v gimnazijskih letih, pa potem v študentskih letih, prek prostovoljstva, različnega dela v tujini, tudi študija socialne pedagogike. Vse je nekako šlo skozi v tej smeri in tudi, ko gledam nazaj, zdaj ne vem koliko, 25 let ali koliko od gimnazije, da sem skozi pri salezijancih, ne glede na to, na kjer mu koncu sveta. Si rekla, da si v enem trenutku ugotovila, da si želiš biti mladim to, kar so salezijanci mladim, kar je bil Don Bosco mladim. Se spomniš mogoče kakšnega trenutka, ko si to rekla, ko te je to še posebej prijela? Je bilo to ob kakšni molitvi ali ob srečanju s kakšno osebo ali je bilo to neko daljše obdobje, ko je to zorela? Najbolj pač cela izkušnja, ne, življenja v domu in skupaj salezijanci in njihov zgled, kaj delajo. Mogoče, če najdem ključen trenutek, je to v drugem letniku, ker jaz, ko sem prišla, nisem bila neki poduhovljena ali kakorkoli, da bi rekla, da sem skozi bila taka, ne. Že v 8. razredu, pa 1. letnik, pa tako skozi sem bila bolj problematična mladostnica, ki je staršim delala sive lase, pa tako, in v bistvu mogoče tudi iz tega razloga sem prišla v gimnazijo Želimlje, recimo, da sem bila v neki slabi družbi ali kako naj to drugače opišem. V 8. razredu. Je bilo po tvoji volji to, ali so te dali drugi? Ma jaz sem bila takrat katoliško gimnazijo. Meni je bilo vse. Jaz sem res sem videla pač, da skozi sam neke težave so z mano od ocen do tega. Dobro, čeprav pa šprica je pa druge neumnosti, v glavnem ne bi šli. Daj, povej kakšno, no. Vse zdaj to že je.
To je zdaj že pase. Ja, od alkohola, da so me morali želodec spirali v bolnici, pa kakšne take klasične. Ne, smo v nišoli, ali kaj? Ja, šolski plesi. Tako da jaz sem skozi iskala neke razvedrila in takrat se je pa slišal kot v začetki bolj gimnazije Želimlje in ena sošolka je šla tja in pa sem jaz kar tam pristala. Mislim, da tudi, če bi se kaj upirala, mogoče ne bi. Meni je bilo pa res vse. Kako so pa starši to noro idejo dobili? Od sošolke. Da ti tole determinirajo življenje. Od sošolke, mislim, sošolka je šla tja pa iz obupa, ne? Mislim, iz obupa. Sej ne, da sem zdaj bila najbolj grozna, ampak pač, ne, so imeli, hvala Bogu, neka merila za naše življenje svojih otrok. Ne. Si se dobro počutila v družbi, pa si bila tam prta glavnih, ali si bila tako malo v zadi, pa hendikepirana pa na ne. Neke načine? Mislim, tako, je bilo to bolj lovljenje nekih gavnarjev pa frajerjev, ali si bila ti to dobro usedlana v ta razvedila? Pa mi smo se družili na tak način, ne, veš. Tako, pač prijateljce so šolke, pa še tako, kakšen so šolc, pa kaj bi pa donza, veš, nič zelo organiziranega ni bilo. Sem tako po moje se jaz niti zavedala nisem, da pač je kaj narobe, ne, in glih to je, ampak nisem imela si, jaz imela si pa najbrž tudi že kakšne take močne darove ali pa strasti, ne vem, ali je bilo to branje, ali je bilo neka oblika igre posebna, ali si užimo. Bolj druženje s temi sošolci pa tako. Nekako so mi bili taki vrstniki bolj blizu in tudi pol, ko sem v Želimlje prišla, tudi pol recimo v prvem letniku mogoče še ne toliko, ampak pa, ko se ne, povežeš, pa v narekovaji slaba družba je bila pol tudi tam in pol se spomnim bolj v drugem letniku, pa smo špricali pa po šoli ali pa tako kaj. Bila sem pa v domu, no, takrat in sem imela eno kukar prijateljico, ne, ki so tudi skozi kaj v špičle tako naskrivaj, vsaj mislele so, da je naskrivaj. Ampak jaz takrat še zmer nisem mislela, da je to kaj s tem hudo narobe, ne. Ocene so mi pa tako zelo šle nadol, recimo to je bilo pa, da tako zdaj, ker razmišljam nazaj, ne, da sem pač nekaj v šoli imamo, vsak ima neke svoje vloge v razredu, recimo unije. Ta pameten unije, ki nikoli ne gori, unije, ki skozi gori, unije, ki skozi probleme dela, ne. In pa sem jaz kar naenkrat bila tist, ki skozi probleme dela. Enkrat je šlo najbrž kaplja čez rob, pa so se lezijanci pa rekli, da zdaj pa je bilo dost. Pa sem pa bil en ukrep, da nisem smela več v domu bivati. Ne. In to je bilo meni tako kukar ogledalo, pa tist, kako, zakaj, ne? Pa res nekaj z mano res nekaj narobe delam, ne? A sem res toliko? Se še benga niso takole vam poslali, ne? Sama sebe si videla tako v sredini, v povprečju, ne? Pa ja, tako, ali pa bolj tako, kukar se z vsemi in z unimi te prednimi in z unimi te porednimi sem v redu, kaj pa je, ne, tako. Tako da ja, so mi dali selezijanci eno tako gledalo s to potezo, tiste bilo pa tako, prav moram reči, šok, no, tako za mene. In to, da sem se jaz pa morala voziti, ne, z avtobusom, z unimi, ki so se vozili, tako, tam tudi nisem spadala glih, pa v dom tudi nisem spadala in to je bilo meni to grozno, da pa, ne vem, ali sem zavestno ali podzavestno, v glavnem sem se ful začela truditi, sam da prijem nazaj v dom in da jaz vse to popravim in tako, da nočem biti človek, ki dela težave, tako, prav tist. Takrat sem se pa tako prvič res vprašala, kakšen človek. No, ampak nek mladostnik povprečen bi se taki avtoriteti mogoče še naprej upiral. Ti si očitno mogla čutiti, da te imajo te ljudje radi, ali nek? Se zato, mislim, ker niso oni zdaj mene nikoli nadirali ali pa ponižvali ali karkoli. Sam pač tako ne gre, ne. To se ne sme. Neka meja je, ne. Tisto res dombosko razumskost in ljubeznivost hkrati, ne. Nikoli z največjo ljubeznjo so recimo se to odločili. In tudi niso sodili bilo tebe, ampak dejanje. Ja, točno tako. In sem čutila, da me imajo radi, tudi če se pripeljem z avtobusom vsako jutro. Mi je bilo pa tist, da sem pa vsem v skupini vrstnikov pa iskala tudi neko sprejetost. In pa sem se morala odločiti, kje hočem biti sprejeta. Jaz sem mislila, da sem lahko posod, ampak sem pa videla, da ne moreš biti. Ne? In pa sem prav rekla oni, te poredni prijateljci, da jaz se pač ne smem več z njimi družiti. In
to je to. In pa sem se vozila z avtom in sem sedela sama tako prvih nekaj dni, ker prav nisem vedela, s kom bi se na tem avtobusu pogovarjala in sem se ful začela učiti. Imela sem pa neke dejavnosti, tako recimo že odprej, od domovskih časov sem se s Petrom Pučnikom učila kitaro, ne, in on me je tako pol tudi, ne glede na to, a sem vozač ali domovc, ne, me je učil in tudi ta stik pa itak se pogovarjaš pa tako, da sem na eno tako moralno podporo dobivala. Pisala sem pa dnevniki, ki jih še zdaj najdem in tudi malo vidim, ne, kako sem jaz v tem času to razmišljala in pisala vsak dan skor. No in takrat je prišla ta misel, ne, in tudi zavest, kaj so v bistvu Salezijanci zame naredili, ne, da v bistvu s tem, ko ti mlademu pomagaš, da se obrne na pravo pot, mu reši življenje, ne, tako kot zdravnik popravi, pozdravi človeka, tako nek vzgojitelj reši življenje človeku, ne, in to je v bistvu ful pomembno, ne, lahko bi pa zavozila, pa bila, kaj ne vem, ena bivša sošolka iz osnovne šole, ki smo se takrat družili, je prav drogo pa to zabredla in pol v komune pa te stvari. Mislim, kako doživljaš to, da so bolj lastna dejavnost, ali da te je Božja roka čuvala, ali da so ti drugi ljudje usmerali, ki jih tista sošolka ni imela, ali kako doživljaš to usmerjanje? Ja, kombinacija vsega je tako, še najmanj sebi nekih zaslug za to, ampak res v prvi vrsti staršem, ki so imeli pač tudi potrpljenje, pa pol tudi ene prave odločitve. Pa Salezijanci, ne, s temi svojimi potezami in odnosom in vzgojem sistemom v šoli in sošolci, potem družba. Sem pa tudi tako sicer taka, da dosti očitno razmišljam, da ni šlo recimo v neko drugo pot. Lahko bi se poprla pa začela, jo, kako so hudobni, pa šla na drugo šolo ali pa ne vem kaj, ne. Tako da tle Sveti Duh tudi svoje naredil, res pa, da sem se imela tudi takrat kakor v najslabših časih za duhovnega človeka, recimo. Kako si pa svojo duhovnost takrat dojemala, recimo v 8. razredu, v 1. letniku, kakšna je bila tvoj odnos z Bogom ali pa vera? Tist tradicionalna nekaj, a ne, te zakrmenti pa nedeljske maše pa verok. Aha, se pravi, ti ni bil nek faktor. Je bila kultura. Kultura, ja. Ampak vse mi je bilo blizu, da sem mislila, da mi je mogoče bolj kukor in kakšnim drugim. Da smo mi, tudi naša družina, bolj več v cerkvi, kukor kakšni drugi, no, tako. Se mi zdi, da nas je bilo veliko takih animatorjev, ki smo rekli večkrat, wow, koliko je to dober, koliko se s tem dobi, pa tako, ne. Ampak velika večina, rečva 95%, jih pol posrkajo druge stvari, pač začutijo neko drugo poklicanost, ne. Pa so zdravniki, pa so učitelji, pa so ne vem kaj, ampak ti si pa ostala. Kaj misliš, da je bilo pri tebi toliko močnejšega, da je ta klic ostal? Meni je bilo to že od začetka nekaj več, ne, kakor moja enodnevnica, ker takrat pol tisto obdobje, ko sem se odločala za poklic in to jaz pol od takrat naprej nisem nikoli pomislila, da bi bila kaj drugega, kakor nekdo, ki dela z mladimi, ne, ali razredni pouk sem razmišljala, socialna pedagogika, to, kar sem pol študirala, nekaj, kjer pač pomagaš mladim, ne. Kdaj si pol ti vedela, da želiš mladim biti opora? Je takrat že v gimnaziji, ne. Ko so te ven flikali čez nekaj mesecev ali pol je še to zorel? Zorel je. Po dveh mesecih sem šla pol nazaj v dom lahko, tako da sem se to popravila. In kakšen je bil občutek? Da so me pol sprejeli. Ali? Ja, se to mi je bil cilj, ne, da grem tja in da se gradim naprej in da živim to vzdušje, tudi zaradi družbe, a ne, kaj je bila tam. Pa vse dogajanje, tam je bilo toliko dejavnosti, ki smo jih imeli skozi. In to je bilo, kaj da smo res ena družina, no, tako. Se mi zdi, da si bila ful v odnosih, ne. Odnosi so tebi tisto, ja, kar te napolnjuje, no. Ja, to je v bistvu bilo v domu, ne, recimo, če si se pa vozil z avtobusom, pa pač prideš in greš v šolo, ne. Odnosi so res tisti, ki nas, oziroma mene tudi, recimo, da vlečejo naprej, ne. Ampak zihar je bilo že v otroštvu, se pravi, tam med 6. pa 13. letom. So bili neki taki nastavki za te tvoje goreče grme, da si mogoče se z enimi stvarmi bolj ukvarjala ali pa ene predmete imela rajš ali pa... Mene je bilo druženje res, tako, jaz sem si sam želela družiti se.
Odnosi, odnosi, odnosi. Ja, ja. Tako da okrog župnije recimo je bilo največ take družbe. Recimo najboljša prijateljica iz veručnih klopi sva še zdaj, ne, najboljše prijateljice in tako. Jaz mislim, da tam, da se je tako nekako gradil, da sem bila skozi nekako, da je bila vera del mojega življenja. Ne. Sicer bolj v smislu druženja, ne, jaz sem tudi, ne vem, Šmarnice, to je bil cel žur, ne, ker to si se vsak dan pol šel družiti, ne, in nikoli nisem dojela, ker me enkrat župnik za ušesa, ker sem cele Šmarnice klepetala, pa sem si pa se za to pridemo, ne. Mi ni hotel dati slikce na koncu. No in zdaj, če ta film druženja, odnosov, postavljanja mej, Don Boska, zavrtiva za 30 let naprej, kaj zdaj danes počneš? Danes pa delam v Etiopiji v šoli Don Boskovi, ne, za ulične otroke. Kaj pa delaš? Ja, kar dela mama doma, vse. Ulični otroci so brezdomci? Odidejo od doma, ne, recimo zaradi revščine, to so večinoma so najstniki in grejo v mesto za iskati boljše življenje, ne, in preživetje in tako. Se pravi, direkt Don Boskova situacija. V bistvu, ja, ja. Otroci iz podeželja v mesto za boljše življenje, mm-hmm, brez odnosov, brez odraslih, mm-hmm, in ti si tam Don Bosko za njih. Ja, pač z ostalimi Don Boski, ne. Seveda. V šoli salezijanski v Addis Abebi in tam imamo dom in šolo za njih, ne, pač je cel vzgojni sistem postavljen za to, glede na tamkajšnjo družbo. Iz ulice imamo potem dnevni program, kjer se postopoma privajajo na neko šolanje in tako. In pol po ene dveh mesecih pridejo v dom, kjer pol do 3 leta živijo, v tem času se izučijo za en poklic, ko dobijo diplomo za poklic, se jim tudi službo najde in tudi pomaga, da pol se osamosvojijo. Jaz pa tle znotraj učim, imam čez vse materialne stvari v skladišču, ne, tako za celo ustanovo. Prvo pomoč, flikam kolena vsak dan, ne, in take stvari otrokom. Koliko so to stari, ki pridejo od doma iz podeželja? Čisto različno, ne? Ampak od do? Od 10 naprej, no, bom rekla. Se pravi, mulc pri 10-11 letih zapusti dom, kako je tipična zgodba? Ja, še s kakšnim, ne, prijateljem, zelo redko sam, ne. Starši pošiljajo ali se sami odločijo pa pobegnejo? Ali? Tudi različno, ampak kakšni recimo res nimajo stabilne družine, pa recimo še kakšno nasilje doma. Kakšni vidijo sami, a ne, da doma nič ni, če tam živijo sredi ničesar, res ni možnosti, ne, za dobiti službe ali karkoli. In pač so bolj breme, kot ne še ena lačna usta zraven, ne, tako da grejo v mesto, ki pa vsaj, pa se pa pogovarjajo tudi med sabo, recimo, ker slišijo pa zgodbe ljudi, ki so prišli v Addis Abebo in so pol ful zaslužali in da je tam pač sigurno je več služb, pa tudi če so na ulici, a ne, ne vem. Če ne drugega lahko naberačeš kaj, a ne, tam sred džungle, puščave ali kjerkoli pa ne moreš, a ne, od koga boš, od beračo, a ne. Pol se nekako odpravijo na pot, kakšni tudi 1000 kilometrov stran, ne, in tudi ni lahko to pot tudi prijeti, pa velik del tudi peš, pa tako, ampak v družbi in pa tudi, ko pridejo na ulico, se v neke skupince povežejo tako zelo neformalno, ne, ampak teh skupinc je kar veliko tako po mestu in vsaka ima neko svoje mesto tudi. In oni že takrat, ko večinoma recimo že, ko so na poti, vejo, da bojo k vam se zatekli, ali jih vi pobirate po ulicah? Ne vejo večinoma, pa tudi jih ne pobiramo kar tako, ampak gre postopoma, ne. Oni živijo kakšni tudi po več let na ulici in pri nas kakšen salezijanca pa socialni delavc grejo zvečer na ulico in se s temi skupincami srečuje in sam pač krajši pogovori in jim oni pa povejo, kakšno šolo imamo in na kakšen način se lahko k nam pride, če želijo in se tudi pogovarjajo o tem, kaj si oni želijo, ker kakšni nimajo namena iti iz ulice, ne, ker tukaj dejansko služijo, ne, ali
tudi kakšni na kakšnih avtobusih te sprevodniki ali pa tako kaj, ne. Kakšni pa si želijo kaj več, ne, se pravi neko perspektivo, ne, in o tem jim Salezijanci govorijo že tam, da bi razmišljali dlje od tistega dnevnega zaslužka, ampak dobiti izobrazbo, poklic, dom in nekaj si zgraditi. Ne. Da on pride k vam, je neke vrste potrebna njegova notranja motivacija. Ja, zelo pomembno. Ne. Kakšni pridejo sam za dan, pol pogledati recimo, a ne, zato je ime temu programu Pridi in poglej, kamen si. Ne, in tle so res tako neobvezno, ne. In je tako, da lahko zjutraj gremo iskati z busom tiste, ki so se že odločili za to, neko skupina se ustvari in to kroži potem. Ne. Se pravi recimo, ne vem, povprečno 20, njih gremo iskati zjutraj in jih pripeljamo potem tam v našo šolo in najprej se stuširajo, imajo zajtrka, ne, ker to spijo zunaj na ulici in potem začnemo pouk, pa do kosila, pa po kosilu še neformalno učenje oziroma kakšna taka upravila in pa tam popovdne nekje do 5 grejo nazaj na ulico, ne, in tam pa spet počnejo karčo. Spanje jim pa ne ponujate, se ne obnese? Ali se ne obnese, prehitr je, ne. Smo videli, zdaj v času korone ali pa kakšne drugih krizah, ki so bile na ulici, smo tudi spanje ponudili, ampak se vidi, ne, da je prehiter, da bi kar stisko pol, ne, po nekih dneh jih še kar vleče pol nazaj, ne, pa kakšni so odvisni od kakšnih drog oziroma predvsem od lepila, s tem so zasvojeni. Zato je fino, da postopoma, ne, hodijo. Ja, ene 2 meseca povprečno hodijo tako zjutraj pa popovdne, ne, nazaj potem. In ko so pripravljeni, ker se morajo kakšni tudi navaditi, kaj pomeni spet sedeti v razredu, pa ene pa tudi brati, pisati, pa te stvari se spet spomeni, pa pač odvisno, a ne, od ozadja vsadzga mladostnika, ampak ja, po izkušnjah, ki so že od 15 let, ne, nazaj, je res to nekak najbolj perspektiven način. Ker recimo tudi vlada je včasih ima neke akcije, da bo pa zdaj otroke z ulice spravila in tudi jih pol pobirajo po ulicah in jih zaprejo v neke domove v narekovajih, ne, in tudi so videli po par tednih, da ni dovolj za mladostnika hrana pa spanje, ampak da ga moraš ti res mu pomaga, da se odloči, pa da je izobrazba pa perspektiva, no. Potem, ko je po 1-2 mesecih pri nas to zrelo, se potem naredi en tak ceremonija za vstop v dom znotraj istega kompleksa, ne, in tukaj pol jaz pa še kakšen socialni delavc jih pospremimo in da se jim razloži spet program tam, pravila. A si upazila dobijo to podobnost? 2 meseca traja, tako kot je pri tebi 2 meseca, da si v dom prišla? Ja. Ja, res, lej, to je psiha, ne, mladostniška. Pri njih pa res je to veliko tudi ene tako take materialne simbolike, ne, ki pol dobijo ta pravo obleko, ne, imamo vse v sistemu, pač kaj. A kopali? Ja, ker, ampak takrat, ne, ko res vstopijo, dobijo naše pol, to je kar določeno, ne, 2 nogavice, 2 hlače, 2 majice, 2 čevle različne, uno, za higienske pripomočke, rjuha, polšter, jogi, posla, veš, in to je prav, pol jih jaz dostkrat pospremam, ne, vsak dobi, je dodeljen v eno od spalnica, ne, da se z drugimi pomešajo, ne, ker to so veliko posteljne spalnice, ne, tako vidiš, ne, kako je to njim novo oziroma. To se meni tako sliš malo, kaj samostana, veš, dobiš redovno obleko, greš med ene tuje ljudi, zamena, odpovedati se moraš staremu. Ne, ni. Oni tudi druge tiste, ki živijo v domu, poznajo, ne, se srečujejo v bistvu tam tudi tekom tega časa, ko na dnevni program prihajajo, ne, v jedilanci, na igrišču, med odmori, tako, tudi se ne rabijo čisto odpovedati vsemu, ker naš program je tam pa v domu sicer zelo tako natrpan, čez teden, ampak ob nedeljah grejo pa po svoje. In to z njim zelo veliko pomeni. Dobijo tudi
5 birov, to je, ne vem, par neki centov, ne, da si lahko kaj kupijo, ne. Tako da pač grejo malo obiskat staro družbo, tako pač res so prosti, pač ne smejo prijeti pijani ful ali pa nekaj tako, malo se jih pregleda, da kakšnih neumnosti not ne prinesejo, ampak cel dan imajo zase, ne, in to jim res veliko pomeni, ne. Grejo gledati kakšen film, tam so neke neglih kinoti, ampak tako ga en pajzel pa pač se nekaj vrti, pa kakšni grejo tudi k maši, ne, če so tako, ali pa kakšen nogomet se kje igra, nekaj tam malo 2 kilometre naprej je od nas tudi ena salezijanska šola, kjer je vsako nedeljo za otroke oratorij, ne, po popoldanskem času, in tam lahko igrajo igre, tako da veliko igre tja, tako, ampak ta občutek, ne, da so še zmeraj oni, ne, svobodni in tako. Pridejo na kosilo nazaj, vmes, ne, pa pol grejo spet. Tako da, ja, to jim veliko pomeni, ne. Če zdaj obnovim proces, prav najprej je ulično delo, potem je neke vrste dnevni center, če sem prav razumel, in potem, če se odloči, po 1-2 mesecih je nek vstop v to domsko skupnost. A sem prav povedal? Ja, tukaj, ja. Kaj pa pol? Potem pa pač pridejo do diplome, do neke izobrazbe? Ja, najprej je en tak orientacijski čas, da gre vsako od teh delavnic, ki jih imamo, malo sprobati. Kovinarska, mizarska, usnjarska, avtomehanična in tako naprej. No, kuharska, frizerska, šivilska. Temu bi rekla tlele poklicna orientacija? Ja, tako da par mesecev je v tem. Pa se za enega od teh odloči in to pa hod, ne, se izuči. Imamo tudi druge take razrede za učenje, ne, teh drugih predmetov, matematika, domači jezik, angleščina, tam tudi učim. Potem pa še razvedrilni programi, a ne, velike športa in tega. Pouk traja vsak dan do 5 popoldne. Vmes se pa je pa že nekako, oni pridejo z mislijo, da se v bistvu okrepijo in da se usposabljajo za samostojno življenje v družbi, ne, tako da po 1 letu ali pa manj, no, grejo prvič obiskat spet svoje svojce, družino, ne, in to je nujno. Vsak nekoga ima. In to vi financirate ali se sami morajo znajti? Recimo socialni delavc, ki pozna jezike pa vse to, pa situacije, razmere po državi in tako. In pomaga sploh za ta prvi stik, da se pokliče, da svojci vejo, kje otrok je in tako, ker mnoge skrbi tudi, ne, več let niso imeli kakšni stika in tako, da so obveščeni, a ne, in potem nekako po 1 letu gre prvič na obisk spet domov, zdaj kakšni nimajo staršev, imajo kakšne druge sorodnike, ampak dela se na tem, nihče ni padel dol z drevesa, ampak vsak je od nekje prihaja, ne, in da se v bistvu na koreninah dela te temelje, ne, za kasnej. Tako da nekdo gre z njim, ali gre salezijanc z njim prvič na obisk, samo na enodnevni, da je lažje, ker je, ja, ni lahko, ne, seveda odvisno od situacije vsakega posameznika, ampak prvič gre z nekom in to je enodnevni obisk. Potem, če 6 mesecev, to se dela recimo februarja pa junija, no, so take, imamo prav določen, kdaj je ta čas za te družinske zadeve. Po prvem obisku 6 mesecev kasneje gre pa na počitnice oziroma za par dni, ne, in tudi do 1 tedna. Ne. To se pravi, v 3 letih, ko je pri nas, so te razmere nekako zrele, ne, da so se odnosi družinski izboljšali in on, mladostnik, že načrtuje, razmišlja postopoma, kaj bo po 3 letih, ko recimo dobi diplomo. Kakšni grejo nazaj živeti k domačim, pa tam se potem zaposlijo. Večinoma pa kar vseeno ostanejo v Addis Abebi, ampak važno je pa, da so te odnosi v redu, ne. Ker pač v mestu je še vedno več zaposlitev, tudi prek nas dobijo službo. Ima večji smisel za mnoge, tako kot mi tukaj vidimo, da ta poklic, za katerega so se izučili, lažje opravljajo v mestu. In potem, ja, z nekom najamejo sobo, nekako po 2-3 se odločijo, ne, da ne gre noben sam, ne, pri njih je ta skupnost.
to ni v njih, ne, biti sam, pa sam nekaj početi. Tako da jim pomagamo tudi finančno, da najamejo sobo, ti zagonska sredstva, ne, do prve plače, pa vse to. Potem jih pospremimo do te samostojnosti, tudi tisti, ki ne grejo domov, dobijo jogi in ja, zagonska sredstva, ne, za nakup vsega, kar rabijo za tisto sobco. In pa se jih tudi spremlja, ne, ne. Sploh pa, če imajo kakšne težave, pride itak, ne, imamo pa tudi to društvo za bivših gojencov, ne, tako, ki se zagre za Salezijansko ustanovo. Tako da se tudi dobivajo, ta srečanja so organizirana večkrat na leto. In kaj te najbolj navdušuje pri celi zadevi? Ja, jaz sem videla kar nekaj takih ustanov za ulične otroke in pa tudi tle, recimo, imam večkrat izkušnjo, da ni celostno, ne. Predvsem na ta izhodni program, ne, veliko je nevarnost, da delaš na kvaliteti programa znotraj, da je čim bolj fajn, da je poskrbljen za otroke, ne. Tle se pa res razmišlja, kaj pa pol, ne. Jaz sem videla veliko, v Keniji sem delala nekaj časa in tam ostane otrok, ma ne vem, 8 let ali pa tudi več, ampak je drugačen sistem, ne, spet tam, ne, se je druga država in tako ima vse svoj razlog, ne, ampak to mi je bolj blizu res, da se dela na tem, da se ga usposablja, ne, za samostojnost, da ni odvisen od ustanove, ne, da ni predolg, pa da ni premalo, ne, da 3 leta je vsaj na eno tako obdobje, da se nekdo izgradi. In tudi to me tudi, ne, fascinira, da se res na družini, na teh povezavah dela. Res, pol je pa od posameznika odvisno, ne, dejansko. Mi jim damo res čisto vse možnosti, ne, tudi finančno, ne, da imajo neka zagonska sredstva. Sicer se morajo vsem pomatrati, niso zdaj neki bogataši, ne, sploh, ampak vsaj minimalno, ne, se jim pa vse omogoči, ne. Na nek način, če te prav razumem, tukaj ima tvoje delo, si delala že veliko stvari, ampak tukaj zelo čutiš, da ima tvoje delo nek dolgoročen učink, ne. Najbolj, ja. Prej si bila že v Keniji nekaj let. Ja. Zakaj ta Afrika, pa kako se je rodila ta Afrika pri tebi? Tako, kot mladostnica nisem nikoli razmišljala o Afriki ali pa, da bi mi bil na splošno nek tretji svet blizu, sploh ne, ne. Ampak tekom študija, pa sploh med zaključkom študija, pa absolvent, pa to, sem šla na Nizozemsko, tam tudi k Salezijancem malo izkušen dobiti, pa diplomo sem delala in tam sem se srečala z Afričani na splošno prvič v življenju. Mislim, tam itak me je fascinirala družba, ne, ker je toliko raznolika tam in toliko različnih narodnosti in kultur in subkultur in vsega, ne, ker Slovenija je pa sploh takrat bila precej tako za moje pojme enolična, kar se tega tiče. No in tam se mi je tako svet odprl, ne, Nizozemska, sploh pa Amsterdam, ne, kjer sem največ bila, je res svet v malem, ne, in je vse narodnosti, vse možno tam vidiš, no. No in tudi Salezijanci se tam z vsem možnim potem morajo ukvarjati. In ena od teh stvari je bilo te afriški ilegalni priseljenci, ki so se znajdeli na ulici in so pač imeli en projekt namenjen tem, no, en dnevni center, pa tako, da se jim pomaga čez osnovnimi potrebščinami, ne, da niso samo na ulici in to. Tako da tam sem pomagala in tam je bilo tako zelo dobro. Veliko časa sem tam preživela čisto v neformalnem klepetu s temi ljudmi, eni so bili mlajši, eni so bili tudi odrasli, a ne, ampak tako v teh pogovorih sem začutila, da mi je Afrika nekako blizu, ne, sicer ne gre posplošvati Afričani, ne, kakor da je to ena narodnost, ni, ampak preprost nekaj me je, nekako me je to nagovorili in da sem jaz si tako mislila, jaz pa bi rada to odblizu videla in mogoče tam kaj počela, no. Enega obdobja vmes se spomnim, ko si prišla iz Kenije, bila tukaj v Sloveniji in nekaj, koliko leto, 2, 3, ne vem koliko. Ja, mislim, preden, najprej sem bila še tle tako zaposlena na Skali pri Salezijancih. Po Keniji? Ne, ne, pred Kenijo. Pred Kenijo, ja.
ker pač to je še zmer del tega mojega poslanstva, najbolj pa z uličnimi mladostniki. In pol, še zmer me je pa ta Afrika vlekla in sem šla pol v Afriko. Najprej sem šla v bistvu v Etiopijo, ker pač tam je imel Salezijanec Jožen Dolšek povezave in to je bilo edin tak kraj, kamor sem lahko prišla. Tam pa nisem mogla biti dolg časa zaradi birokratskih ovir, delovno dovoljenje in te ovire in pol sem šla v Kenijo in sem tam tudi pri Salezijancih, v bistvu v isti ustanovi, ne, za ulične otroke v Nairobi, v glavnem mestu. Sem delala vse skupaj, no, sto v par mesecev Etiopije in Kenije je bilo 4 leta. Potem, ampak sem bila čez prostovoljka in sem morala pa enkrat slej, kaj prej službo najdeti, tako da sem potem iz tega razloga šla iz Kenije v Slovenijo, ker sem službo dobila. V Keniji denarja zmanjkalo v bistvu, ali kaj? Kaj? V bistvu je denarja zmanjkalo v Keniji, ali kaj? Ja, treba je razmišljati o prihodnosti. Nikoli nisem hotla biti finančno odvisna, ne, od pol ali od staršev, ali kaj, tako da in sem se pol zaposlila, kaj v Sloveniji, v vzgojnem zavodu, državnem, in sem delala 3 leta tukaj. No, v teh 3 letih sem pa še zmer nekako čutila klic po Afriki nazaj. Če se prav spomnim, si rekla, da to, kar je tlele oblika revščine mladih, pa to, da to ni niti približen to, kar bi ta beseda pomenila, ali kako si že rekla. Ja, to me je pa tudi v bistvu vlekalo nazaj, ne, ker tam otroci na cesti res so sami sebi v pomoč oziroma se morajo najdeti hrano, spanje, karkoli, ne, in teh in tudi revežev po državi je res veliko in revež tam pomeni res nič, a ne, da je pač lačen in vse to, ne. Pač mladi v Evropi imajo pa vsaj nekaj država, vsaj do 18. leta poskrbi. Zdaj tudi, ne, v vzgojnem zavodu sem delala z otroci, ki so kakor revni, pa posebne potrebe, pa razbite družine in tako. Skozi sem delala primerjave s temi, ki pa res nimajo nič. In tudi z ustanovami, ne, ker vse te salezijanske ustanove v Afriki, to država nič ne pomaga, mislim, to vse živi iz donacij. In ne, tle v Sloveniji sem pa delala v zavodu, ki pa država da vse in še preveč, ne, da smo imeli res, dobro, jaz sem se bolj v hrano zapičila, ker je bilo res v izobilju, da je šlo včasih tudi sran ali pa to zmrdovanje na tem, pa to keni dejavnosti, pa skor da ne vsak svojo sobo ali pa po dva. Mislim, tak res luksus pa dejavnosti od jahanja konj, smučanja, plavanja, kar je za naše mladostnike tukaj res nekaj normalnega, ne, in jaz sem rekla, ne, mislim, tukaj je preveč izobilja in mene je v tem času mogoče še bolj v drugi polovici tistih 3 let vedno bolj vlekal, da grem tja in sem pol tudi v času te zaposlitve šla na dopust, potem enkrat pa še kakšne stvari so se tako zgodile, ki jih jaz gledam kot znamenje, da izkoristim življenje za pomagati tistim res. Ja, kako se je kazalo, da to ni bilo to? Vse mi je bilo fajn, mislim, nič mi ni falilo ali pa tako. Res je dober sistem, tudi sam zavod, mislim, tako nimam pripomp, ne, ampak to vedenje, ne, kako pa tam živijo, ne. To, kaj enkrat, ne, kaj pravi enkrat, kaj imaš izkušnjo, jo ne moreš kar izkoreniti pa, kaj da ni bilo, ne. Nikoli več nisi isti, ne. In si skozi pol vedela, da se boš vrnila ali se je to tudi postopoma pol? Postopoma. Jaz, ko sem prišla iz Kenije, sem mislila, okej, zdaj bom pa tle živela, kaj normalen človek. Svoje stanovanje, pa avto, pa služba, pa družina, pa znanci, pa dejavnosti, pa šport, pa tako, ne. Vse te stvari, ne. Tako, vse je bilo fino, ne, to malo nadoknaditi za nazaj ta materializem, pa ampak
lahko rečem, nekaj sem že govorila prej, pa ne v slabem pomenu, ampak da mi je ratalo dolg čas. Ampak ne dolg čas v tem smislu, ne, zabave, ampak ne, ni to to, ne, pa lahko si kupim še dva avta, pač meni nekaj bolj to notranje zadovoljstvo delati, nekaj pomembenega, ne, in mogoče ima to veze, pač, da nimam svojih otrok pa družine, ne, ker itak, če si star, že itak delaš nekaj najbolj pomembenega, ne, in jaz pa pač tega ne in nekaj pomembenega pa moraš početi, ne. Lahko tudi ne bi, ne, lahko bi se sam s športom ukvarja, pa ne, tako, ampak mene to ni za... Aj praznina, prava beseda. Ja, ja, praznina, ne, dolg čas. Ali kako bi... Ja, dolg čas mi ni bil, ne, praznina, tako, no, pač pa vidim, da razna potovanja, pa te materialne stvari, ki sem si jih jaz tudi prvošla, mi nič ne dajo, no, tako. Niso zapolnili te praznine? Ne, bolj to smisel mojega bivanja in dela, predvsem energije, kam usmerjati svojo energijo. Ni tako, kot v računalniških igrcah, ki imaš tri življenja, ne? Tukaj imaš sam enega. Ne? Sam enega, no, ko si že to omenil, se mi je pa zgodil 2018, to bo zdaj glih kmal tri leta od tega, ko sem, v času, ko sem bila še zaposlena, da sem zbolela, v bistvu zbolela, vnel se mi je slepič, in ker sem bila v tujini, nisem šla na urgenco takrat in se mi je pol razlil in pol tudi nisem vedela, ne, kaj to je, ampak v glavnem tle se mi je življenje zelo ustavil in zakompliciral in sem bila na Nizozemskem, takrat sem šla sam za vikend k prijateljom na obisk, ne. Glih med tistim vikendom se je to zgodil in pol sem, to je bolel, ne vem kaj, pač res nisem se mogla premikati, ko so me pol z rešilcem odpeljali in pa sem bila v tisti bolnici v Amsterdamu, kjer ne vem, še zdaj jih ne razumem, ampak tako veliko ur so rabili, da so ugotovili, kaj mi je in še več ur, da so potem dejansko nekaj ukrenili. No, in takrat, jaz sem res mislila, da bom umrla, tako. Jaz sem bila pač tam na postli z morfijem, da me ni preveč bolelo, ampak vedno bolj mi je pa bilo, pol, ko so enkrat popovdne CT naredili, so rekli, ja, ja, slepič je razlit, ne. In so še tako celo rekli, da mogoče bojo operirali še isti dan, če ne pa naslednji dan, ne. Ampak meni je nekaj, ne vem, splošna znanost, reka, da če se slepič razlije, je to zelo hudo. In jaz sem računala, da se je razlil že po noči, veliko ur pred tem, ne. In sem videla, da me lahko kadarkoli pač zmanjka, ne, da prije do, ne vem, tega zastrupitve in je konc, ne. In takrat si bila že odločena za Afriko? Ah, ne, takrat sploh ne še, ne. Kako je ta dogodek pol vplival na to? Ja, da imaš samo eno življenje, ne. In da sem bila res, da sploh nisem umrla, takrat ne je tako, ok, zdaj pa mi je bilo, kukar ni bilo za nič, a ne, to, da sem tukaj, tako da. Iz tega razloga pač res sem se odločila, da bom podarila življenje še bolj tam, kjer najbolj potrebuje, pa uporabila svoje življenje oziroma pustila Bogu, da me uporabi, ker pač zaradi njega sem tukaj, ne, lahko bi... Ker jaz sem tam na uni posel razmišljala, zdaj pa Bog, mislim, malo nisem imela ful energije, vem, da sem eno zraven Marijo tako, bolj sem pa, ki je bil tam Wi-Fi, sporočala sam, da ljudem, ki jih poznam, da ne molijo, da ne vem, kaj je, ampak ja, manj kot leto zatem sem šla potem v Afriko. So te pol pustili, misliš zdaj, ker nazaj gledaš toliko dolg čakati, za to, da si ti lahko te odločitve vmes naredila? A misliš v bolnici? Ja. Pa ne, sej takrat se nisem v nič odločila. Tam... Ja, ampak da sem imela izkušnjo dovolj bližnjega konca, ne? Vse je za nekaj dobro, jaz v naključje ne verjamem. Tudi moje spiranje želodca v najstniških letih. Zdaj pa spet, a veš. Pa smo spet pri notranjih organih. Je bil pa to res sporočilo, lej, takrat si sama to zaželela, zdaj pa ne, ne? Ta tvoja odločitev za... iti na ta način kot laiška misionarka, je vsem začasna. Meni se pa zdi, da imamo v življenju potrebo tudi sprejemati določene dosmrtne odločitve. Ti si imela kdaj kakšno potrebo te dosmrtne odločitve za karkoli ali ne?
kot najstnica, mlada ženska, sem vedno mislila, da se bom nekoč poročila, pa imela otroke, pa vse to. Ne? Sam, če pač ne srečaš človeka, ki bi to imel, jaz se ne morem kar odločiti, ne? Ker tudi recimo v Afriki, mogoče v Keniji še bolj tudi, kako da nimaš, ne? Pa se to se odločiš, ne? Pa ja, a pa se pa odločiš, pa kar, ne vem, te prvega, ki je, ali pa te tretjega, ne vem. Jaz nisem res nikoli začutila z nobenim človekom, da bi se pa kar poročila, pa imela otroke. Pa sem imela fante. Jaz sem bolj živim na krajši rok, ne. Pa v nekem odločitev, recimo doživljenjska je že s krstom mi določena in kot kristjan živim. Druga odločitev je to doživljenjska, da živim in delam v skladu z Don Boskom in da sem naredila obljubo kot salezijanka sotrudnica. Temu tudi sledim, ne, in bom sledila. Tako, vse pa, po moje, ne sam jaz, ampak tudi mnogi ljudje okrog mene sprašujejo, kaj sem, ne, ali o odločitvi. Mogoče drugi še bolj, ne? Ja, ja. Tudi recimo v Afriki, kaj je nek bolj tradicionalen način življenja, ne, tudi s kakšni salezijanci so me vprašali, se spomnim, a sestra nisi, ne, nisi nikoli hotla biti, jah, sem hotla, sem razmišljala, ampak me ni potegnili, nisem, ne vem, ne. Potem, ja, poročila se tudi ne bi, ja, bi se, pa se nisem, mislim, kaj ne zdaj, ne, a veš, ne. Ne, se stran vržem, pač nisem se, ne, in tako, ne, kakšne take. In pa mi je en salezijanc rekel v Keniji, da v bistvu obstaja poklic laiškega kristjana, ne, in da to so ljudje, ki jih je v sodobnem času vedno več, to so v bistvu tudi jaz kar nekaj poznam, ki živijo poklic kristjana, ne, se pa pač niso poročili iz takih in drugačnih razlogov, tudi nekaj, ne, družba je drugačna, ne, in je vedno, mogoče vedno več takih ljudi, ki bi se v tem našli in to mi je bila edina taka razlaga, ki mi je bila, da rečem, aha, to sem jaz. Ne vem, a se tebi tudi zdi, da v naši kulturi bi leko krščansko-katoliški, ena taka poklicanost je biti duhovnik, potem ena taka poklicanost je biti redovnik, redovnica, biti v zakonu. Pol pa ostalih poti pa kar nimamo dost pripravljenih, nimamo za enako vredne, kljub temu, da najbrž so tudi znotraj posameznika storjene take močne odločitve in močni odzivi na neke klice. Ne? V bistvu obstaja kar neki drugih ljudi in skupin, ki so iskali odgovor na to in so pač ne razni tretji redi kakšnih redovnih skupnosti, a ne. Teh skupin je kar veliko, no, in vidim, potem vidim, da nisem edina, ne, sam pač, da moraš najdeti, ne, mogoče. Je pa to malo skrito, ne? Je skrito, jaz kar pol šele recimo, ker sem se jaz, ker sem jaz pač takšna, ne, sem pol nekak jih več tako spoznala. Čeprav salezijanc sotrudnik je vedno bilo, takih je še več, no. Ne, in jaz mislim, da tudi, da je duhovništvo mogoče v eni taki epidemiji, ne, in da je treba zdaj tudi najdeti neke druge poti in oblike, ki jih pač prej ni bilo treba, zdaj pa jih je, pa prinaša zagotov veliko novega in tako, ne samo novega, ampak neko kakovost. Se ti zdi torej, da to ni neka trma cerkve, da bi hotla ustrajati pri tem, da se te laiške poklicanosti ne promovirajo bolj, ampak da enostavno še ni bilo treba in se zelo počasu se skup vrti in da pač čas še ni? Ja, ko bo treba, bo pa treba, ne, zdaj jaz še zmer. Se da ja. Še zmer s obstoječimi strukturami, ne? Ja. A te prav razumem, da ti v bistvu sama zase nisi imela, nimaš krize identitete, ampak ob soočenju z drugimi pa kar doživljaš, da bi jo malo mogla imeti, ali kaj? Ja, ja, kar treba je, ne. Pa kaj si ti, ne? Jo, polona, mislim, ne. Pa dej, to mi povej, ker sem tudi sam že razmišljal, a ni ta obljuba sotrudnika, to je osebe, ki prizna, da jo je Don Bosco zakuril in da se želi na to odzivati, a ni ta dovolj močna lahko. Lahko, a se v njej ja. Skriva dovolj potencijala. Ti si baje še poseben način v Keniji pred 1000 ljudmi ob... Kako? Ja, delala obljubo. To je itak že Don Bosco ustanovil, ne? In to je ena od poglavitnih vej, ne? Ki je v bistvu v samem začetku
celo salezijanskost ustvarjala in vodila in gradila, ne, tako da to je zelo pomembno, ampak je pa pač majčkano drugače, je pa za celo življenje, ne, se tudi spreminja od kulture do kulture, države, časa in takrat je bilo sotrudništvo sigurno malo drugače kot je zdaj, ampak itak čar sotrudništva je, da ga vsak živi kot ga pač zmore v tistem, ne, ker sotrudnik je človek, ki v svojem okolju, v svoji družini, v svojem poklicu, v svoji firmi, kjer dela, živi v skladu z evangelijem in hkrati v domboskovem duhu. Že svoje otroke, da vzgaja lahko po domboskovih načelih. Imajo pa večinoma tudi potem še kakšno vlogo v aktivnostih okrog salezijancev, ampak poglavitno je pa, da je on tudi, ne, kot dober kristjan. In, kako se ti pa zdi, da v Sloveniji to laufa sotrudništvo? Je različno od kraja do kraja. No? Je to dovolj močna duhovna sila v Sloveniji ali čutiš, da je še potencial? Še potencial. Ampak to je posod, no, jaz, posod je moja izkušnja. Zdaj, mogoče tukaj se da celo več možnosti laikom, kot recimo moja izkušnja v tujini, ne. Kenija pa Etiopija so res laiki in tam je še bolj... Ta star model. Ja, tako da se čutijo sotrudniki tam precej nemočne, se pa zelo trudijo, no, sotrudniki, ne. Tako da imam različne izkušnje, no. Je pa tebi tudi kdaj težko biti kot laikinja, ko močno upeta v tole misionarstvo? Ja, bolj recimo znani so jim tako prostovoljci, a ne, ki pridejo za kratek čas. Jaz sem zdaj dlje časa, tako da... A si edina taka? Tam? Ja, pride sicer nekdo za eno leto, recimo, ampak bolj tako po izkušnjo in tako, ne. Jaz pa tam res živim tudi so duhovnost s tem v salezijanski skupnosti, pa res sem že pač... A tako tam... bolj so navajeni takih, ki pridejo iskat, pa se odločati, ne pa toliko takih, ki so že odločeni, tako kot ti? Ja, bolj pride po neko izkušnjo, ne. Jaz sem pa pač, ja, prišla za dlje časa, ker hočem biti res del življenja. Res eno, vidim, da eno leto je samo minimum, ne, da ti dejansko zaplavaš nekje in postaneš del skupnosti, del dela, da poznaš vse in da oni tebe poznajo, ne, in da... Ej, ker hodeš tako neuhojeno, dost edinstveno pot, si najbrž na tej poti razvila tudi svoje načine črpanja. Kakšni so te načini? To je tako, da moraš kar iskati nekaj tisto. Imam različne stvari, duhovnost sigurno, da dan začnem sveto mašo vsak dan, pa tudi končam z molitvijo. Me pa družba, recimo, da pogovori med ljudmi, tudi domačini tam so res dobrega srca in moram reči, da se imamo res radi, čist laiki, a ne, ki pride, ki so zaposleni, učiteljca, vzgojitelj, socialni delavc, so res kar dost iskreni odnosi, da lahko tudi črpam iz tam. Potem tudi hvala Bogu za internet, da lahko pokličem domov, recimo pa prijateljce, pa tako, da lahko klepetam skoraj tako, kot če bi bila doma, ne, čisto teh vsakdanjih stvarih, osebnih stvarih, njihovih stvarih. Črpam tudi športa, ne, to je vedno bil del mene, še posebej tek, tako da gledam na to, da parka teden sigurno tečem vsaj 20 minut, no, to je res en tak vir energije. Če greva zdaj še na prihodnost, kaj tako v tvojem življenju ostaja fiksno, kaj pa ostaja neznanka? Koliko naprej, ali kako? Ja, ti določi. Ja, mislim, fiksno je to, kar vedno uči, kar zdaj, ko za nazaj gledam, je Don Bosco, Jezus, ne, cerkev, stik z družino, neki prijatelji, ki so že za celo življenje, ne glede na to, kje sem. Vse ostalo, kje pa se bo to dogajalo, je pa skoraj vse. Kraj je pol dost. Čeprav si rekla, da je Afrika nekaj in tudi vmes, ko si govorila, sem začutil, da to, ko si govorila, veš, ta skupnost, pa to druženje, pa to, ne, da te je afriška kultura mogoče glih zaradi tega potegnila, ker pa še malo na tvoj značaj, ne? Ja, tam čutim, da vprašanje, če bi v Aziji ti, recimo,
Malo me Indija zanima tako, ko sem kdaj razmišljala, kam bi pa jaz še šla tako, se ne rabim biti cel življenje v Etiopiji ali pa tako. Indija me tako majčkan zanima, no, ampak je pa dejstvo, da kot laiški misionar si še zmer laik in si brezposelen, tako da enkrat bo treba tudi v tem smislu druge malo razmišljati spet kakšni zaposlitvi. Tako da zaenkrat razmišljam, če v kraju razmišljam, za eno leto še Etiopija, pa tudi jaz mislim, še kakšno leto pol, bomo videli. Ne glede na to, kaj bom in delala in kje, so pa tiste stvari, ki bojo pa ostale. Ampak si pa mirna v tem, ne? Kljub temu, da je relativno velik neznank. Ne? Ja, sem mirna. Kaj ti daje mirnost? V bistvu ta zvestoba poklicanosti, sotrudništvo, Don Bosco, kaj ti daje to mirnost? Ja, vse to, pa tudi dobro neko to zaledje misijonskega središča, ne, ker vse en... Ja, ampak to bo nehal se, ne? Drugač, a je za naprej misliš... Ko gledam nazaj, še zmer je bilo tako, da je bilo prav. Jaz nekako živim življenje po svoji vesti in sem videla, da sem bila zelo dobro vodena in varovana od skoraj. So te klici taki in tudi predoddajo si mi rekla, ko sva se pogovarjala, da ko ti narediš brezpogojno odločitev, ne, se ti pol stvari začnejo obračati. Tist mi je bilo zelo zanimivo, no? Da si se za Afriko najprej sam delno odločala, ne, in ni bilo neke rešitve, pa ali pa kaj si pa ti naredila korak prva, ne, ne da si čakala na okoliščine, da se bojo sestavile, ampak si ti malo neznano naredila korak, takrat so se pa začele okoliščine sestavljati, da sem prav povzel oziroma kako ti vidiš to. Takrat sem sploh razmišljala, ok, Afrika, ampak v kakšni obliki, pa da sem celo iskala kot zaposlitev, a ne, že zaradi neke odgovornosti pa tako, da bi se zaposlila kje v Afriki, vem, da sem celo prošnje pošljela, tako. Ampak nisem pol nič tako prijemljivega dobila, našla, pa sem enkrat rekla in tudi oznanila, da jaz grem v Afriko z ruzakom potovati, pa kar se bo zgodil in da tudi bom pustila to službo, ki sem imela. Tako da to je bila res, ne, taka nerazumska in res radikalna odločitev, trdna odločitev. In mislim, da par dni zatem, ne vem zdaj čisto točno, ampak takrat se je pa pol pojavil ob meni gospod Jože Andoljšek, ki je rekel, ja pa pej to Etiopijo, ne, tam so Salezijanci, jaz poznam, ne, jaz sem sam to rabila, ne, da nekdo nekoga tam pozna in da me poveže, ne. In sem pa videla, aha, prej sem neke kompromise delala, pa takrat, ko sem pa rekla, grem, ne, glede na vse, pa kar bo, bo, ne. So prav res neko zaupanje in predajanje. In takrat so se pol stvari odvile in poklople. Kolikrat se znajdemo v situaciji, ko se ne odločimo, ko se odločamo na pol, ko preigravamo različne možnosti, in se kar ne sestavijo in smo kar na mestu, ne, in ne najdemo tega poguma, da bi rekel, ok, jaz zdaj grem. Tudi sam sem že doživel, da ko sem jaz naredil tist korak v neznano, lahko rečem celo, ko sem mal za trenutek izklopil svojo levo hemisfero in naredil korak v neznano, so se stvari začele pol sestavljati. Ne. Dar se moraš dejansko na razpolago. No? In jaz v Etiopiji sem se dala na razpolago. In zdaj, v skladu s tem se tudi tam stvari odvija. Jaz ne delam, mislim, tam se pol dlje časa, ki si, druge stvari se tudi odpirajo. Ne? In se tudi moje delo razvija in življenje razvija. Ne? Delam v šoli, hkrati se razvija. Je bila tam zdaj vojna, pa je še kakšna stvar, ne, in tako, in se tudi druge potrebe ustvarjajo in vidim, da lahko delam še to, pa uno, pa tretje, ne, tako da se jaz spreminjam in moje delo se tam v sami Etiopiji, ne, tudi spreminja, ker se pač potrebe spreminja in sploh, če se daš res na razpolago, izgledam v skladu s potrebami. Pa tudi, kar mi reče, ker v bistvu Sveti Duh deluje po ljudeh, ne, zato jaz tudi sem govorila bodočim laiškim misionarjem, sem rekla, pejti tja, dej se na razpolago, deli to, kar ti rečejo, ne. Ne lastnih interesov pa uvir, ampak res se podariš. In jaz delam marsikaj, kar mi tudi ni blizu, ne, recimo tudi v pisarni, pa projekte pisati, pa okoli hoditi, tudi je marsikaj, ampak pač, lej, če greš, daš se na razpolago, tako kot starš
ti najbrž tudi ni za to, da bi po noč ostajal. Tako da jaz bom rekla, na svetu nismo za to, da nam bo lahko. In če gledam nazaj, rečem, mogoče sem šla v Afriko in ker sem govorila v dolg času ali pa praznini, ker mi je bilo prelahko, ne, in dokler imam moči in zdravje in vse, nisem zato tukaj, da mi bo lahko in lepo, ampak tudi lepo seveda mora biti, ampak smo zato, da nekaj naredimo in pustimo pečat. Hvala, Polona, predvsem za tele zadnje besede. Na svetu nismo zato, da bi nam bilo lahko. Sreča, tako doživljam sam, sreča je neodvisna od tega, koliko lahko ti je. Ne? Ja, res. In prej, ko narediš ta preklop v glavi, lažje bo, ne? Tudi z družbo na splošno. Hvala.